Ajda in Slovenci. Ljudska. Naši očetje so stanovali nekdaj v vzhodnih deželah. Tam, kjer sije in greje sonce leto in dan. Kjer je zlata obilno in bogastva brez mere. Sčasoma pa so se ljudje v tistih krajih do čuda pomnožili in naši očetje so se napotili iskat drugih selišč. Zapustili so kraj obilne sreče, rajši, kot da bi se bili rvali in pobijali. Zakaj ljubili so mir. Popotnim je dala boginja, ki jih je ljubila za voljo miroljubnosti, zrno, rekoč. Kadarkoli boste potovali, usadite zrno to. Kjer ozeleni in zraste, tam ostanite. Ako pa ne ozeleni v dnevih treh, ga izkopljite in pomaknite se dalje. Nikjer ni ozelenelo zrno, ne na bregu Črnega morja, ne po planjavah poljskih, ne po gorah nemških, le v zemlji slovenski je ozelenelo in se belo razcvetelo ter prineslo sad, prijeten in obilo koristen. In še dan danes seje Slovenec ajdo. Če jo suša pritisne ali slana popari, je slaba za slovenskega kmeta.